Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Tiguan z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2012 in ima 165.441 prevoženih kilometrov. Vozilo ima nameščeno vlečno napravo, zadnji izpušni lonec ima nekaj površinske korozije, vendar je v odličnem stanju. Zadnje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, enako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, je v odličnem stanju. Leva in desna zaščita podvozja, obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, so v odličnem stanju. Enako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Prednje levo aluminijasto platišče je brez poškodb, je v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 6 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb, je v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 ter 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 ter 7 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno aluminijasto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 6 mm profila.